Volkswagen Golf 6. generacije je bil prvič predstavljen leta 2008 na pariškem avtosalonu, kjer so obiskovalci spoznali zamenjavo za legendarno 5. generacijo Golfa. Nekaterim je bila nova, bolj ovalna oblika avtomobila všeč, spet drugim ne, ampak kljub temu so oblikovalci poskrbeli, da je ta Golf bolj aerodinamičen kot njegov predhodnik. Oblikovali so tudi notranjost, predvsem armaturno ploščo, a ob tem ohranili enostavno uporabnost in preglednost vseh pripomočkov. 6. generacija Golfa je bila tudi ena najvarnejših avtomobilov svojega časa, kar dokazuje tudi dosežek 5 zvezdic na NCAP preizkusu varnosti. Ta primerek, ki ga pa danes predstavljam, je pa bil deležen še dodatnih predelav. Avto sedi na črnih 18-colskih platiščih podjetja Thomason, zamenjano pa je bilo tudi vzmetenje s športnimi H&R vzmetmi, ki omogočijo 5 cm nižjo držo. Poskrbljeno pa je bilo tudi za tisti zabavni del avtomobila, ki tudi slab dan spremeni v dobrega. Ker je avto osnovan na enaki platformi kot njegov predhodnik, je lastnik brez težav zamenil tudi izpušni sistem s tistim, kot ga najdemo na športni GTI različici 5. generacije. In prav tako kot pri GTI-ju je tudi tukaj glasen zvok izpuha samo stranski produkt delovanja mogočnega motorja. Zdaj spredaj je namreč postavljen 1,8-litrski turbomotor, ki v osnovi proizvede 161 konjskih moči, kar pa vsi vemo, da je mal premal in da lahko da ta motor še kaj več iz sebe. Zato so s pomočjo elektronskih nastavitev tega Golfa spravili na 210 konjskih moči, kar je pa praktično enako kot najmočnejši serijski Golf GTI te generacije. Tudi poraba bencina se je mal zvišala in zdaj avto v povprečju porabi med 7 in 9 litri na 100 km, kar je pa še vedno manj kot konkurenčni Golf GTI. Ta primerek tako ponuja veliko prostornost, športni značaj in pa vsakodnevno uporabnost, kar pa so značilne karakteristike vroče športne kombi limuzine.